Sredin glasbeni mozaik. Glasbene novosti. Po prvi jesenski Sorini izbranki pa bomo zdaj v naši družbi pozdravili Boštjana Velkavrha, glasbenika, pesnika in pevca, ki ga odri spremljajo že dolgo vrsto let, čeprav je z letošnjim letom nanje prvič stopil kot samostojni ustvarjalec. In koliko časa je glasba že njegova spremljevalka? Se mi zdi, da sem se jaz z glasbo že rodil. Zanimanje za to sem začel kazati zelo zgodaj. Zmeraj sem zelo rad pel. V osnovni šoli enkrat smo ustanovili že prvi bend. Obstajali smo približno tako dolgo, da smo igrali na šolski proslavi, pa smo pa to že kar hitro zaključili. Kasneje sem sodeloval v različnih srednješolskih skupinah, manj znanih, srednje znanih. Parkrat nam je skoraj uspelo, vedno je kaj malega zmanjkalo. Potem sem se v enem trenutku odločil, da mogoče pa ni nujno, da bi jaz samo nastopal. Zmeraj sem rad organiziral in sem organiziral različne glasbene prireditve v mestu Maribor, ki je moje rodno mesto. In potem sem enkrat organiziral koncert hrvaške skupine Psihomodo Pop. Morda jo poslušalci poznajo pod uspešnici Frida. In tam sem kar zapel z njimi eno pesem. In k meni je pristopil takrat njihov menedžer in mi je ponudil sodelovanje v skupini Lačni Franc. In sicer na način, da bi jaz zamenjal Zorana Predina. Jaz mislil, da je to en hec. In sem rekel, ja, ni problema, seveda. In bolje bilo to res, ni bil hec. Jaz sem zamenjal Zorana in smo potem nekaj let skupaj igrali. Posneli tudi eno ploščo v Peni sprememb, ki je bila delno uspešna, ker pa je, kako naj rečem, Lačni Franc brez Zorana Predina je približno tako zaseka brez čebule ali pa kaj podobnega, smo mi pol to zgodbo zaključili. In jaz sem si pa v tem času nabral ogromno izkušenj in znanja potrebnega za delo v glasbi. In takrat se je začela v bistvu zame prava mala šola rock'n'rolla. Sem naredil še nekaj projektov z manj znanimi skupinami. Kasneje sem tudi posnel reklamo za enega od mobilnih operaterjev, ko so rabili glas od Joe Cockerja, in takrat se me prijelo to nekako slovenski Joe Cocker. Sicer ne rečem, da to ni kompliment, ampak skoraj se malo tega že izogibam. Zdaj probam pet kot Boštjan Velkavrh, ne kot nekdo drug. In kaj naj rečem? Kasneje me je pot zanesla na obalo, ker zdaj že kar nekaj let živim in delam. In zdaj sem se po nekajletni pauzi odločil, da pri svojih rosnih 42 naredim svoj prvi album z naslovom Potovanje. In ja, danes predstavljam tukaj pri vas pesem Dvigni me, ki je prvi singel. Slednjega bomo seveda slišali, še prej pa Boštjana spoznali v vlogi pevca legendarne skupine Lačni Franc. Mogoče zares verjamejo
čas. Hoci tečaj ali sistem vrednost, do koga se klona v igri ima. Mislim je čisto vse eno, če si tej smrti vlačimo bele oblike, pljuvamo svetostino in se pustimo častiti kot Boga. Če dobro premislim je čisto vse eno, če si tej smrti vlačimo bele oblike, pljuvamo svetostino in se pustimo častiti kot Boga. Saj, tiči sodniki nam se misli berejo z druge strani. Pride tisti čas, gre zares, hoče tolikokrat prej, hoče tolikokrat prej. Boštjan Velkavrh, pevec, pesnik in glasbeni popotnik, nam dela družbo na Sorinih frekvencah in z njim zdaj klepetamo o nastanku njegove nove plošče, ki jo napoveduje prvi singl z naslovom Dvigni me. Kako pa je sicer plošča nastajala? Če si sam, je po eni strani lažje, ni se treba toliko prilagajati in dogovarjati, po drugi strani tudi težje. Sej več ljudi več ve, jaz sem v osnovi tekstopisec, s tem nisem imel problema. Je pa res, da osnovne melodije sem jaz imel v glavi, ampak moje znanje igranja inštrumentov je toliko slabo, toliko revno, da jaz tega nisem mogel zaigrati. Na kar sem šel v Dekane k gospodu Jagranu Ogrinu, to je danes že 71 let stari gospod, ki pa je še vedno mladosten in res vrhunski glasbenik, ki je igral v bistvu 3/4 slovenskih zasedbah, Kameloni, Karamela, sodeloval z Danilom Kocijančičem in v bistvu vsemi primorskimi skupinami. In sem šel k njemu, sem rekel, gospod, jaz imam tukaj 10 besedil, jaz bi vam to predstavil, ampak ne vem kak, ker ne znam igrati. Pa je rekel, ok, kaj bi pa rad? In pa sem mu rekel, ja tako, no, če vzamemo moja besedila, pa bi na eni strani bil Eric Clapton, na drugi bi bil recimo Eros Ramazzotti, na tretji bi bil Gibboni in na četrti, nimam pojma, verjetno jaz. Če bi to vse zmešali, bi jaz rad imel en kvaliteten album. Po mojem me je malo čudno gledal, ampak pol je rekel, ok, pridi, bova videla, kaj lahko naredim. Jaz res sem šel tja z besedili in smo začel peti. Naredila sva demo posnetke, na kar pa je on tudi videl, da iz tega nekaj bo, da je to v redu stvar in v bistvu se je eno leto z mano trudil v studiu in je on v bistvu potem naredil glavnino glasbe in aranžmajev in smo skupaj naredili ta album, ki se mi zdi, da bo, no. 10 glasbenih stvaritev, ki bodo zaznamovale konec letošnje jeseni. Takrat si že obljubil, ponovno prideš, danes pa bova predstavila prvi singl z naslovom Dvigni me. Gre za ljubezensko pesem, še kakšen cukrček več, še kakšen podatek več o sami pesmi? Pesem Dvigni me je ljubezenska pesem. Jaz v svojih pesmih ne filozofiram. Res je, da morda jih pač ne povem na način, kot bi se reklo, ne vem, prijel sem te za roko, ti pa nisi želela in si šla. Morda to povem malo v poglobljenem načinu, ampak kot že rečeno, v osnovi pa nobene filozofije. Sej na koncu ljubezen je najmočnejše čustvo in brez tega ni nič. Tako da pesem je ljubezenska, Dvigni me pa se mi zdi, da je eno
eno tako sporočilo, vse splošno, ki bi moglo biti pomembno za vse. Pomembno se je vedno dvigniti, ko padeš, in če ne padaš, dviguješ druge. Tako da upam, da bo ljudem všeč, da se bo notri našli, in to je to. Pesem gre lepo v ušesa in verjamem, da bodo tudi naši poslušalci v nadaljevanju uživali ob njej. Za konec pa še čisto na hitro in čisto na kratko, kako pa je bilo prvič slišati svojo prvo na radiju? Ja, svoje prve ne pozabiš nikoli in približno tako je bilo, tako da je vedno prvič veselje, radost, pričakovanje in tudi rahla zmeda. Ampak, ko to združiš, v bistvu odlična, ne bi moglo biti lepše, čudovita. In tako bo tudi v nadaljevanju, ko bomo slišali prvi singel, ki napoveduje tudi nov album Boštjana Velkavrha, Dvigni me. Uživajte, tebi Boštjan pa hvala za obisk in kmalu nasvidenje. Hvala lepa in hvala vašim poslušalcem. Srce je lačno, ni tvoje nič drugačno, kaj tvojega le hrani, drug drugega ne rani. V posteljah ne spijo, se z angeli borijo, v nočeh ne zaživijo divje strasti. Dvigni me v nebo, naj bom zadnji, ki nosi tvoje telo. Dvignem te v nebo, bodi zadnja, ki nosi moje telo. Naj tvoje čaše pijem, vrtove naj zalijem, naj zasadim drevesa, so njihov sad nebesa. V posteljah ne spijo, se z angeli borijo, v nočeh ne zaživijo divje strasti. Dvigni me v nebo, naj bom zadnji, ki nosi tvoje telo. Dvignem te v nebo, bodi zadnja, ki nosi moje telo. Sredin glasbeni mozaik.